so včasih videl stvari čisto drugače, kot je danes. Včasih sem mogoče celo razmišljal o avtonomiji mladinskega prostora, danes ne razmišljam več. Danes se razumem, ali pa mislim, da razumem, družbeni racional, zakaj se je vzpostavila ta zgodba. Govorim o tej politični socializaciji. Ker ena stvar je naučiti se računati, druga stvar pa je sprejeti vrednote družbe ali pa dela družbe, v katero pripadaš, in je njih temelječi institucije, upravljamo te družbe. In če bi jaz gledam, da je mogoče različno slovenskega prostora, pa prostorov drugot, je ravno problem, pa glavna razlika, da je pri nas zelo malo barvitosti. In da še tiste barve, ki so, so zakrite. Ali pa, in tako malo ne, narodno nam poveja, da pa mi pripadamo neki posebni, ne vem čim. Ampak gledajte, samo primer študentskega organiziranja, ki je mogoče indikativna. Če boste šli v Francijo, v Nemčijo, v Avstrijo, boste videli močne, prostovoljne študentske organizacije, temeljene ideologije. Zelo preprosto, pa nas tega ni. Če boste gledali članske organizacije, govorim za države, ki jih poznam, Nemčija, Francija, ali pa Finska, vse imajo izredno močno notranjo ideologijo. Ali je to povezano z neko posebno vero, ali z nekim posebnim gibanjem. Ampak to je, recimo, za mene za najbolj frapantno, ko primerjam slovenski prostor in prostore drugod. Po letu 90 je Slovenija posebnost. Zakaj? Na Češkem, na Slovaškem, na Mađarskem, v Estoniji so, bom, nastajale organizacije. YMCA, ne vem kaj. Kaj pa v Sloveniji nastalo? Praktično, ja, bili so, ne, celo ta mladija, se je temu reče, mladinska sekcija Zveze NATO, jaz sem vrače imenuje, ne, ja, že opijam for security, je bilo čas, ne, sem spet se zapremljala. Celo ta organizacija, ki je obstaja na Danskem, pač, ja, nekaj močno tam za to namenjam, pri nas je bil zametek, da je izginila. A, in tukaj se sprašuje, kaj se pravzaprav dogaja s tem prostorom? In zato sem jaz podaril, mladinsko delo je prostor, v katerem se mladi ljudje navadijo na pluralnost, na različnost, na karkoli, na različne vrednostne sisteme. In jaz sem videl, da je prostor mladinskega dela kot prostor učenja bliže prostoru družine kot pa prostoru šole. V mladinsko delo stopiš, ne? Da smo te tradicionalne organizacije, ki bi jaz rekel pri 7, 8, nekaj se ne vem, kje starši tako počne. Jaz sem svega otroka začel tabelom, postavljamo, da je virus vrata. Ampak jaz sem začel tabelom kot nekaj turiški skor. Pa oboje zelo cilo. Ampak verjetno je razlog, zakaj sem nekaj poslal. Tabelom kot nekaj turiški skor. In to je ta nekaj, kar je zadnje. Nekaj, kar je povezano z mojimi pogledi na svet. In o tem se premalo pogovarjamo. Mi govorimo o mladinskem delu kot nekem strokovnem področju, v katerem ne, ja. In zato je, za mene se tukaj postavljajo to vprašanje, ne, da ko govorimo, pa jaz nisem prej zelo to rečem o mladinskem delovcu, jaz bolj vidim vprašanje mladinskih voditeljev, ampak ta mora vzrast z vrednostno lestvico, organizacijo, v kateri deluje. Ne more nekdo potrkati na vrata, kot protestantski duhovnik in reče, pa prvesnično za službo. Ne? Če tam moraš biti duhovnik protestantski. Ne? Razumete? In zato jaz tukaj vidim zelo zapleteno, ne? Težko razmišljam o tem področju in o teh vprašanjih mladinskih delavcev kot enovitem. Ampak ključna stvar je, ko se pogovarjamo, mi moramo na koncu vsi odgovoriti vprašanje, kakšen je družbeni racional tega prostora učenja? Ne, nisam, kaj je njegov smisel? A je to res prosti čas za poln? A je to res kaj drugega? Ne vem. Dajmo pogledati, kaj je tisto vprašanje, zakaj pa reč službi, to je pa pomembno in zato
se to vzdržuje, je to del javne politike. A pa ni pomembno trg. In zato smo pravi, ko gremo v te debate, moramo razmišljati, kaj je družbeni racionalno. Morda ne to, kar si jaz želim, a ne? Ampak kaj bi lahko družba sprejela? Kaj je tist raison d'être? In govorim so v preteklosti, je bila politična socializacija. Na vzhodu je bil en tip, na zahodu je bil drug tip. Jugoslavija je bil tudi svoj tip. Samo v 70-ih se tega nismo več šli, a ne od 70, konca 70-ih. Zgodilo je to, mi tega ne poznamo. Jaz sem mi tega ne poznamo. Nadal mi je, ko smo se pogovarjali te stvari, postalo zelo žal, tega nisem prej biti pozoren, neko ki postalo pomembno, ampak da mi nobenka se porada se magina danes tukaj. Da. To ni to zdaj niti škoda, niti tragedija, ampak ne, če se pogovarjamo o teh stvari, Janez je kar nekaj stvari, s katerim se zelo strinjam odprto, ne, tudi teh ideoloških vprašanj, porada za magino je zgrajen tako, ne, ne, da institucionalizira to vprašanje. Ne. Zdaj, tam se tudi najbolje vidi ideološkost in institucionalnost tega vprašanja, torej prehodu mladih v odrastnost. Urad za mladino je imel projekt, sicer ne v katerem ideološkem kontekstu, ne, ki se je imenoval Tipove. Nisem slišal vprašanja. Moje vprašanje je, če vidite, da se tam vidi ideološka... Ja, vidim natanko v tem, da se je porad za mladino, se je vodstvo rada za mladino zamenjalo ob vsake zamenjave politične vlasti. No, vse to. Ne? To je normalno, nisem rekel, da je nenormalno, ne? Ampak tam se toliko vidi. Ne? Torej, tam ne more biti prikrito. Če se direktor zamenja, to se zamenja politična opcija, katerakoli že je, in ali me šeče ne, in politična opcija, ne, ne, kot si omenil tudi prej vzhod in zahod, ne, vedno dobro ve, kako je pomembno imeti pod nadzorom mladino. Ne. To smo mislili. Ja, to pa je zdaj, no, ok. No, zdaj še direktor je ful zanimiv, ne, zdaj, če je to še bi... Ne, zdaj še direktor, ne, zdaj, če bi tvojo tezo hotel zagovarjati, ne. Bi se človek vprašal, ne, da je... Jaz ne, ja, ok. Ne. Resno, če bo se pogledal, ki je spremenjena v nemški vladi, zvezni vladi, pome, evo, joj, to je tista točka, ki zamene vse. In se mi ne delamo iz tega problema. Ampak državni službenci, ne javni službenci, tam so državni službenci, izvaja javna politika. Javna politika pa določa politično oblast. A ne? Ne pa neka gremi, pa stroka, pa ne vem kaj, a ne? To je del demokracije. Se mi zdi, da največ te pluralnosti lahko v bistvu, ne vem, doživljamo, ne vem, res na taki, v okviru, naprimer, MSS, ne, tu dejansko se srečujejo mladi z različnimi vrednotami, ki prihajajo iz organizacije, ko so si različne kot dan pa noč, ampak se jim zmorejo in skupaj na nek način, ne. In, naprimer, za mene je to en pojem, ki ga je treba pač vzdrževati, zdaj, a je podpora strani odločevalcev, ali ne, to je druga stvar, kar se tiče URSM-ja, ampak ja, tudi mi kot predstavniki mladih splošno se vedno srečujemo s tem, da tudi če se 10-krat zamenja vlast, dejansko še nismo v interesu temu aparatu odločevalcev. Mladi še niso posebna družbena skupina in nas ne jemljajo resno do tega projekta. Mogoče smo mladi tudi sami krivi zaradi tega, ker dejansko nismo tisti, ki hodijo pač najpogosteje voljo in pač izgleda, da je potem to tisto, kar mora biti tudi primarno, ker ne nismo delali to, da ustvarjamo, če smem tako reči, mladi, ki bodo aktivni in odgovorni državljani, ki bodo vzeli stvari svoje roke, no tega pa še ni. Zdaj, kdo je kriv za to, ne vem, mislim pa, da je treba podpirati smeri, da bi... Vsi mladi
Ja, glede te barvitosti ali pa pluralnosti, meni se zdi tudi, da je to aksiom mladinskega dela, da to nujno mora biti. Ko smo se enkrat z Andrejem na to temo pogovarjala, sem jaz celo, se mi je posvetilo, da je v javnem interesu, mladinsko delo je v javnem interesu prav zato, ker znotraj njega mladi lahko zasebne interese uresničuje. Oziroma interese pod skupnosti, ne? Ker šola še vseeno ima preveč enak kurikul za vse učence, da bi lahko znotraj šole mladi popolnoma izrazili svojo dušo, bom tako poetično rekel. Mladi so različni in ker je šola približno uravnilovka, je mladinsko delo tisto dopolnilo šoli, ki pa potem tisto različnost naredi. In zato je zame ta pluralnost aksiom. Sta pa po moje dve pluralnosti, dve barvitosti. Ena je ta ideološka, o kateri ste prej le govorili, ne? Kaj je Janez dal primer, zakaj otroka vpisal k tabornikom, ne k skautom. Druga se mi pa zdi, kaj pa vse malo bolj v akademskih krogih, ki se tega zavedajo, zavedate, zavedamo, ki je pa bolj, bi rekel, nima toliko zveze z ideologijo, ampak s tem, kaj je mladinsko delo. A je bolj to odrasli za mlade, ali je bolj mladi za mlade, ali je bolj mladi za skupnost, ali je bolj v sferi prostega časa, ali tako. To se mi pa zdi, da nima veze z ideologijo, ali s ti pri skautih ali pri tabornikih, ampak ima to veze bolj mogoče z nekim, kaj pa vem, pogledom na neke širše zadeve, no? Tako povšalno bom rekel. Če bi Slovenija postavil psihiatrično diagnozo, je to bipolarna motnja. Kaj zdaj s tem mislim? Na dva dela gre. Imamo dve močni konceptualni ozadji, ali pa dve močni vrednosti ozadji, vrednotni ozadji. In imamo samo dve močni mladinske organizacije, ki resnično vključujeta mlade od 6, 7, 8 leta naprej. Kakšnih drugih organizacij, ki bi mlade pri tej starosti pravzaprav vključevali, ni. So neke športne organizacije, kjer je fokus usmerjen drugam. Da imam še zmeram zgodbo o tem, da veliko je potem mladinskih organizacij, kjer delajo razni aktivisti, ki so pa pogosto iz ene od teh dveh organizacij in prenašajo te vrednote naprej. In tudi, če gledamo organizacije istospolno usmerjenih, imamo že spet pravzaprav zaradi skautske pa tabornške vrednote. Pa imamo eno organizacijo, pa imamo druge organizacije. Pa imamo, mogoče pri planinci, ki ne bomo tega najeli, pa imamo skaute, sindikaliste, ki imajo mladinska gibanja sindikalistična, ki smo jo spet razdeljene. Mislim, na tak občutek prihajamo vsak. Da je te pluralnosti vrednot malo. Jaz se spomnim nekega kolokvija, ki je Movito organiziral na Bledu, da sem govoril o samoumevnosti, da ne obstaja ena sama ideologija, ampak množica ideologij in vrednotnih konceptov. In potem je prišel k meni oratorij vodi. Jure Babnik, ne? In je bilo to tako, o tem se javno govori, ne. Bil je prav notranje osvobojen, ko je zelo pogledal, to je bilo pred 3-4 leti. Slovenija je, kar se tega tiče, zelo zatrta. Moramo vedeti, da je Jugoslavija edina v sobnem bloku totalno speljala enopartijski sistem. Še Rusi so imeli več drugih partij kot mi. Zato ni samo problem jugoslovanskega socializma, ne? Ampak že Avstro-Ogrska je recimo na področju zasebnega šolstva enako funkcionirala zelo, bi rekli, totalitarno, ne. Ne, tako da, ampak... No, jaz bi samo to rekel, mislim, da tale dualnost slovenska pa, da je to, niti toliko posebnost, mislim, da je ena obče človeška lastnost, ne, da se človek drži nekega koncepta, pristopi neke organizacije, nekom svetovnem nazoru, neke ideologije, ki čuti tam znotraj varnost, ne. Tako da mislim, da tle imamo eno skoraj nemogoče rešljivo vprašanje, da govorimo o barvitosti, ampak vsak ima figo v žepu, ne, tudi se bolj zgodi, ko iste termine uporabljamo, pa drugače razumemo. Tako da so te stvari, sila na nivoju organizacije pa konceptu so zelo nedelujoče, nekaj tudi pride, da imamo močne organizacije skautov, pa tabornikov in tako dalje. To pol pride do neke interesne skupin, ki pri financiranju vse posod razvijajo pa čene močne strukture.
kar je potrebno, po drugi strani je pa to ena omejitev in so ti koncepti pač neko realno zlo. Mislim pa, da če gre se pravi kakva city building, ne, in bi bilo zaželjeno, da prije do tega premika, ne, da ti ne izhajaš iz pozicije neke organizacije, kateri pripadaš po nekemu konceptu, ampak da imaš to sposobnost empatije, ne, da ti, ko delaš v neki organizaciji, pa z mladimi, ne.